Barbara Jurgec je stara 11,5 let, ima zelo težko obliko cerebralne paralize, zato je sporazumevanje in komunikacija z njo zelo težka. Njena posebnost je predvsem v tem, da je izredno brihtna in da se zelo dobro sporazumeva z očmi in s celim telesom, predvsem pa z očmi. Kaj je rdeče? Glej, kaj je take barve? Rdeče. Palma, piščanček ali srce? Palma? Srce? Da vidimo? Točno! Pa res? Ki v razredu? Pri Sergeji? Te dama, to ti simbol lahko gor? Si bila v razredu? Ja, super. Lani so začeli obiskovati osnovno šolo, 2 ure tedensko, in ker je bila zelo uspešna, zelo pridna, marljiva, smo letos nadaljevali in sedaj hodima 2x na teden po 2 šolski uri, predvsem matematiko in slovenščino. Katera je zmagovalna skupina s 4 listki brez 1 napake? Bravo! Zagbara! Zavidla, zmagali ste! Barbara je pri nas vključena v več obravnav. Deležna je tudi terapije z psi, kjer se zelo rada pojavlja, kjer uživa neizmerno. Z Barbaro preživimo veliko časa skupaj doma, vse šolske počitnice doma. Dobro gremo, če mogoče, približno enkrat v mesecu, ali pa samo, ko gremo po njo, ne. Ni veliko časa, prevozi so problemi. Vse skupaj nas je 8, Barbara najmlajša, ne. Bolj malo sem doma, sobote pa nedelje sem, ne. Ostalo pa sem večinoma cel dan, cel teden službe. Plača je tak, zelo boga. Če ne bi doma nič imeli živine, pa to še ne vem, kako bi jih lahko sajali. Je zelo veselo, deklica. Razume vse. Pove nam vse s svojimi dvavimi okami. Vse, kaj bo, kaj bi jedla, kaj bi, s kem bi se igrala, vse pove samo s svojimi očmi. Ona zelo komunicira, ona bi se rada pogovarjala, zelo komunikativna in z ljudmi, s katerimi se sreča, v bistvu zelo pritegne, ker čutijo, kako jim želi nekaj povedati. Zdaj uporablja računalnik, ki ima tudi naložen program za komunikacijo. In mi lahko potem pod vsak simbol posnamemo določeno frazo ali besedo in ona na en poseben način vklopi to polje s tem simbolom in sliši se sporočilo, ki ga ona želi povedati. Zelo malo je v bistvu otrok ali odraslih, ki imajo motnje v razvoju, ki lahko uporabljajo ta komunikator, kajti ona upravlja ta komunikator z očmi.
Torej, to so osnovne stvari, glagoli, kaj počenjaš, predmeti, hrana različna, tako da ona lahko izbira oblačila, barve, ker ona je zelo, deklica, ki je zelo da dosti na svoje oblačenje in ona želi izbrati, kakšno barvo oblačila bo imela. S tem, da smo pa začeli dodajati tudi besede, ki jih potrebuje v šoli, tipkovnica, je zelo pomembna. No, ima pa računalnik tudi recimo možnosti kasneje za dostop na internetno pošto, na razne te Facebook, da si lahko recimo svojo glasbo vrti, da ima lahko svoj album in si ga recimo pogleda sama v klopi, da lahko telefonira, torej povezavo za pametni telefon. Ime mi je Barbara. Ne maram, da me ljudje jezijo. Stanujem v zavodu Dornava. Doma sem iz Hrastovca pri Zavrcu. Sem zaljubljena. To je noro.